srcu mojem, ta pesem sem ljudem, z veseljem vam zapojem, to pesem na ves glas, ta glasba naj vas spremlja, vam dela kratek čas, naj pesem zazveri. Dober večer, spoštovani gostje, dragi prijatelji. Nocoj praznujemo v rojstnem kraju naših slavljencev v športni dvorani v Slovenskih Konjicah. Tukaj so začeli svoj zmagoviti pohod tile simpatični štajerski muzikantje, da bi lahko danes ugotovili, da so njihove viže v mnogih srcih Slovencev tako doma kot po svetu. Štajerskih sedem so začeli tako, kot si lahko želi vsak muzikant. Že na začetku svoje poti so osvojili Ptujski festival in dobili zlato plaketo. Nato so nadaljevali s svojimi uspehi in seveda zmagali tudi na Slovenskem narečkem festivalu v Mariboru. No, ampak Betka, seveda vse to jim ni bilo dovolj, dragi prijatelji. Tile štajerski muzikantje so bili tudi prvi zmagovalci legendarne prve lojtrce domačih, takrat oznako 1985. Vsi ti uspehi na začetku so bili seveda dovolj dober razlog, da so rekli, gremo naprej in prav so naredili. Kajti tisti uspehi iz tistega štartnega leta 1985 so se v naslednjih desetih letih, kaj pa da še velikokrat ponovili. Res je, Vinko, tudi v naslednjih letih so osvajali mnoge festivale. Na Ptuju, v Števerjanu, v Mariboru. Bili so gostje na mnogih samostojnih koncertih, pa dobrodelnih prireditvah in seveda tudi veselicah. Bili so gostje mnogih ljubiteljev domačih viš, tako doma, kot seveda tudi na tujem. Gostje tistih ljudi, ki imajo radi vesele viže in so predvsem radi dobre volje. Ja, in poglejte, štirikrat so bili preko luže tam v daljni Ameriki in v Kanadi. Njihove viže zvenijo, pa tudi dobro jih poznajo na nemško govornem področju. Letos, v jubilejnem letu, pa se še kako veselijo njihovega gostovanja avstralski Slovenci, kamor jih bo pospremil tudi eden izmed nocojšnjih sponzorjev, to je Kompas Zreče.
Lepi so spomini na tisto leto 1986, ko so na Ptujskem festivalu prejeli Zlatega Orfeja za valček, Stari spomini. Sicer pa, spoštovane dame in gospodje, začnimo s starimi spomini notojšnji, jubilejni koncert Štajerskih sedem. No, bolje rečeno, takole, Betka, začeli smo ga že, kaj pa da, s polko naj pesem zazveni, za katero je glasbo in besedilo napisal pevec ansambla Rudi Šantl. Tisti Rudi Šantl, ki je pred 10 leti dobil že za svoj dopadljivo razpoznavni glas najvišje glasbeno priznanje, to je Korenovo plaketo. Seveda pa, Betka, takole bova rekla, Štajerci nismo samo veseli ljudje, tudi nekaj lokalpatriotizma je v nas in tole našo Štajersko imamo še kako radi. Zato seveda ni naključje, da je mojster Peresa Srečko Nidorfer napisal prav tako na glasbo Rudija Šantla duhovito besedilo Tote Štajerske ne nadam. Glasbo bomo Vinkonu to izpisali z veliko začetnico. Dobro glasbo naših jubilantov in seveda tudi vseh njihovih prijateljev, ki so jim prišli z glasbo voščit za njihov 10. rojstni dan. Dragi vičar, med moje povabi.
Hvala Borisu Roškerju. Tu grem, rad pojem špila vsem ljudem. Prevandral sem že pol sveta, a res najlepše je doma. Zato pa zdaj, prijatelji, na zdravje naši Štajerski. Ker iste misli, mislimo in isto srcu čutimo. Jaz to te Štajerske pač ne dam. Jo rad imam, sem kot ti Štajerci, taki smo, da radi si zapojemo. Je to ta Štajerska naša le, je duša nam in je srce. In to pomagaj, taki smo, zato si zdaj nazdravimo. Suče me, potegne oštje, pa da pa zna. Me osvaja se, razdaja, vedno bliže se vrtim. Jaz jo hitro v sebi stisnem, ko smo Štajerci. Polka, nori prizava, ko zapliše ta, da zaljubljena. Hopla, zdaj ne boš ošla, ti Primorka šikana. Kar naenkrat mi vročina v glavo je udarila. Sreti plesa za krematic me dva mlečna zgrabita. Jaz jih pitnem proč, korinem bom zapleživa. Polka, gore plesa da, a zapleše ta, da zaljubljena. Hopla, zdaj ne boš ošla, ti Primorka šika. Tudi Edvin Flisar je nocoj z nami kot gost. Za naslednje goste bi lahko rekli, da prihajajo slavljenci k slavljencem. Namreč 30 let že zvenijo njihove viže preko vseh meja.
Z nami nocoj slovenski muzikantje. Smo nocoj že bili v Ameriki. Mi uživajte še naprej. Štajerskih 7.
Fatija do Primorja, pšenica na njivah, politi zori. Iz zemljice černe, ki pitja do sonca, to zlato rumeno morjeva lovi. Najlepši je praznik, v piši domači, ko mati prinese svež kruh iz peči. O kličku zasijejo vsem nam obrazi, obojno vabljivo okrog da priši. Slovenski kruh, največja je dobrota, saj zrasel je. Mi občudujem, zavedam se dela in mnogi želja, ko v mislih poliva, še nič ni potujem, okruho se srečem, ostavljam doma. Po ustih popisem mi bila sredica, pred mano spet mati okruho stoji. Hvaležno jo gledal sa naša družina, prijazno nas vođa jo njene oči. Slovenski kruh, največja je dobrota, saj zrasel je ni žuljev in skrbi. Slovenski kruh, dari. Spoštovani gostje, dragi prijatelji, da se nocoj resnično družimo s toplino v srcu in v veselem razpoloženju, Prijatelji, glasba zares združuje in ob glasbi smo nekako drugačne volje, kar nekako pozabljamo na tiste vsakdanje skrbi in seveda prav je tako. Ampak nocoj smo še posebej veseli in verjamem, da jih imamo radi. Te naše vesele štajerske muzikante štajerskih, Sedem. Deset let je tega, smo rekli, ko so seveda odšli zares na tale svoj zmagoviti pohod in takrat pred desetimi leti so se štirje nekako odločili, da gredo na to pot in tile štirje so še vedno junaki tega ansambla. To je seveda vodja ansambla, baritonist, basist, pevec, komponist, Samo Pokorn. Ob njem seveda kitarist, pevec, mojster nad mojstri in seveda tisti, ki je še vedno frajen,
Boris Pokorn. In še tretji slovenskih konic, ki je bil takrat zraven. To je trobentar, tudi klaviaturist, odličen pevec, profesor Branimir Klevže. In moramo reči seveda, mora biti ti Štajerci, še vseeno ne bi bili nič kaj tako posebnega, če vendarle z njimi ne bi bil tudi tale, ki je pred 10 leti stopil v njihove vrste. Mariborčan, pevec, komponist, Rudi Šantl. No, seveda kasneje se je ansamblu priključil tudi klarinetist iz Ptuja je, ampak seveda tile kilometri so prekratki, ko gre za tako imenitno skupino muzikantov in dobro glasbo. To je Jani Zavec. Ansambl je dobil, mora biti, tudi drugačno glasbeno podobo, ko je v njihove vrste prišel Gorenc doma iz Kamnika, imenitni harmonikar Robi Smolnikar. Čisto na zadnje je zraven prišel, pa seveda ni zadnji v ansamblu, to je bobnar, pa trobentar, pa pozavnist, pa odličen pevec, Gusti Skaza iz Reč. Ja, in sedaj bo za nagrado zaigrali tist, kar so pravzaprav bili nagrajeni namreč. Na letošnjem prvem festivalu Polk in Valčko z oznako 95 v Vinski gori. Ta festival je organiziral razvedrilni program televizije Slovenija. In na tem festivalu so Štajerskih 7 z Valčkom Robija Smolnikarja in Ivana Sivca Ranjeno srce osvojili vse, kar se osvojiti da. Valček je bil najboljši med vsemi valčki. Štajerskih 7 so za ta valček dobili tudi nagrado strokovne komisije za priredbo. To nagrado je dobil komponist Robi Smolnikar. Štajerskih 7 pa so bili tudi po mnenju 12 lokalnih radijskih postaj absolutni zmagovalci letošnjega prvega festivala Najpolka in Najvalček 95. Bravo, bravo, Štajerskih 7. In tole prelepo vižo, ki mogoče pomeni ne nazadnje tudi preporod v slovenski narodno-zabavni glasbi, bomo sedaj slišali uživo v športni dvorani v Slovenskih Konicah. Ranjeno srce in Štajerskih 7. Nas pahne
želi. Napaja se kot oblak, skrivaj Mavrici. Nikdar ne pozabimo, da nam je lahko hudo, da tudi ljubezen je prepolna strasti. Začeli smo z glasbo in z njo bomo tudi končali. Najlepše viže veselih Štajercev bodo zazvenile spletene v šopek valčkov in polk. Seveda pa je prav, da se na koncu predstaviva tudi mi dva gostitelja tega večera. Gospa Betka Šuhelj. Gospod Vinko Šimek. Srečno. Jaz igral, srček na pokušnjo dal, muzikant je tam patron, zahteva vsema svoj dom, tebi pojem ljubica, naj ta nož bo najna, ko pa tebi pozapel, bom od tebe šel. Bet je to ta tujska noč, na pomoč, na pomoč, bilo, bilo se bo noč, slabo voljo brzi proč. Londonu, Parizu, Čeh.
tu imaš čisto blizu blago dneve pašerim. Šta je ti se veselim? Veste kak se Londona šta je ca spoznaš? Pa će prosje zrihtat na i Marilo ma. London veliko misto je, to vam ja povim. Skore se izgubio se, ja zdaj već ne grem. Kao duju ruču. Čil prašaš ga, kak ti kaj gre? Čuj! Okej! How do you do? Čuj! Kak domači so? Či šta je calo sreća doma? Čuj! Pozdravi ga! Moj sin pa cijeli sosed, cijel sosed na pogled. Prisretno se imamo, prosretno na pogled. Soseda je prijetna i sosed pravi dič. Mi šta je ti gorinci? Nič ni važno kdo si si Slovenci. Naša skrb je naraščaj, skupaj prijatni zbrali smo se, da bi zaigrali pesem za vse. Vaček i polka naj zazveni, naj vsak poskonči zdaj te dva tri. Hitro to polko plešemo si, ko vsak se zavrti. Za priše in se vrti, pozadi nas krvi. Med prijatelji je lepo, kada spet se snidemo. Roke čaše vzamemo, s pesmijo nazdravimo. Vince sladko je in močno, hitro stopi nam bravo. Kadar polne so tleti, vince nam poživlja kri. Sosedova micka je lišna deklina, a vrajža je bolje kak dej. Počera se v gimnih nalička jo pišna, je rekla, ja Halek, zdaj ne. Zato se nemarno hitro jo čeka, ta v njeno okroglo meso. A komaj semljiva micka i blekna, že stohnila me je v oko. Micko če za ženo meti, najme košta kaj meče. Kade enkrat videla, ko mi priblev zaj vzori. Micko bom za ženo meja, kaj reki jaz bom može k nje. Gostiva je nareda, kade skoro koji.